Če ste se že raziskovali, pol bo to prišlo vam prav. Stvar številka 50. A res? Mhm. Ja, lušte. Vid Valič. Trdi, imaš navaden? Spripričan, da se ni to zdaj zgodilo. Ne. Pa 91-ga. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes, z nami, tukaj. Sploh ne vem, kje ne začnem. Voditelj, stand-upper, improvizator. Če imaš predstavo, se reče kva predstavitelj. Zdaj že ne vem, katero predstavo, ki je več kot 100-krat bila ponovljena z nami. Eden in edini, Vid Valič! Oh moj bog, sam se ploskam. Dajmo na začetku povedati, ti si me klical in si rekel, Jože, jaz bi eno knjigo prinesel. Ja, videl sem vaja dva z Ano Urbanc, ko sta delala Kama Sutro. Ljubezen in spolnost, to je ta knjiga, ki tukaj služi za... Za podpor. Za podložit stativ. Bamf, da dam takole, a? Tako. Tao in, to je napisal Man Takčija, Tajc, ki se je rodil med drugo svetovno vojno. Okay. Prvi, ki je v bistvu naredil to knjigo in se pravi vedel Tao in o negi moške spolne energije za zahodni svet. Je ta knjiga okej za recimo naše mlade gledalce in gledalke? Jaz mislim, da tam od 14-15 naprej... Rečmo tako, če ste se že raziskovali, pol bo to prišlo vam prav. Punce nej pa kar izklopijo. Mogoče ni toliko za punce, ampak punce, ki so pa rade svojim fantom, kaj predlagajo, pa bi rade imele več od seksa. Sploh dekleta, ki mogoče seksate svojim fantom, pa vse skup traja 2-3 minute. To je zato, da je vsak moški močnejši in pametnejši ljubimec. Ste izklopili vsi, ki niste dovolj stari? Ja, prosim. Če še nimate sramnih dlah, izklopite. Ok, dober. Ok, se pravi, ta prva stvar, ki sem si označil, je... Spermi. Se pravi, tle govori o zemni moči spolnega eliksirja, ki se seveda spermi. Sperma načeloma je zelo močna energija. S tem, ko ejakuliramo, jo v bistvu zgubljamo. Se pravi, ne ejakulirati. To je pa poanta te knjige, da se naučiš ti to energijo potegant po hrbtenici v možgane in potem nazaj v telo. Ko prvič to narediš, pozdraviš vse bolezni, ki si jih imel pa viruse, ko ti drugič to uspe narediti, revitaliziraš vse organe in ko tretjič to narediš, se podaljša življenje za, ne vem, 10 let, nekaj tazga. Dve vprašanji, Vid. A si ti to že kdaj naredil in B, a je to kakšen zdravnik kdaj potrdil, da se to da sploh? Ne, dvakrat ne torej. Ne. Zdaj si bil bolan. Pa bolan. Zdaj si nekaj kašlo. Ne, meni še ni ratal dejansko veliki dvig, tako kot temu reče. No, ampak sem pa malo probavil. To so ful vaje, to moraš delati. Ti 2 meseca ne smeš ejakulirati, kar je težko za spolno aktivnega moškega. Se spomnim, da sem te enkrat srečil, sem rečil, kako si, in si rekel, fak, star, sred ene te. Ja, bil sem, sam nisem pol zdržal, ker pač moja draga ni bila lih najbolj navdušena tem, da jaz ne ejakuliram in pol sem si malo mogel kompromisa, ampak... Si popustil. Ni bilo težko popustiti. Povprečja ejakulacija v tednu. Ti si koliko, 35? Jaz sem 36. 36. 36 do 40, 2,42 krat. Jaz ne upam komentirati. Dobar, ti si jih otroka imel. Vse to nima... Spolnost v ezoteričnih tradicijah sveta. A ja, tle govori v bistvu, kako so religije vedno poskušali nadzorovati spolne navade svojih vernikov. Mislim, ti si drugo nekaj za tao, a ne nisi? Ne, jaz sem to sam vadil, pa zanimiv mi je. Ker to, kar obljubila tle not. Ne sem, da ti v bistvu vrčuješ svojo življenjsko energijo, še žensko zadovoliš tako, kakor je nikoli nisi mogel. Orgazam, ki naj bi ga doživel po tej knjigi, je baje 10-krat močnejši, kakor navadil. Baje. Ampak, ti je tako malo, a bom res? A pa koga poznaš, ki je že to zna? Ja, dejansko enega poznam. A pa je ti pokazal? Kako? Kako pokažeš dihanje z jajci? Ples mod. Vaje, ki jih moraš delati na dnevni ravni, so 2-krat na dan, odvisno, koliko hitro hočeš uspeti. Ples mod je ena od teh, sprav, da se naučiš dihanje... Lahko daš gor na mizo, pa greš kan. Meni se bolj Rammstein. Kar zabolel me. To je tič, ne, to so le moda. Energija se v bistvu ustvarja s tem, ko se začnejo semenčice, ko se vzburimo, se začnejo semenčice... Delati. Gnes, oni so, gremo v akcijo. Čak, vidi, spermi so noter, že vse čas v modi. Konstantno se proizvajajo, ne? So skoz, zdaj imam par živih noter. Moji spermi zdaj delajo sklece pa trebušnake, pozdikujejo se. Kako imaš ti dokazal, da se delajo? To je pa res, to je pa dobro, piše kaj, jaz moram to še dokazati. Ena nit zame. To je pa vaja zapiranja moči. Imaš hladno či energijo, tle govori o tem, da kako v bistvu, ko se združita moški in ženska, vsak ima svoj magnet, ki se privlačite, ne nastane dinamo, elektromagneti dinamo. Ja, bo tvoj naslednja
predstava na to. Moški smo hitreji, pa ženske pa malo dol časa rabijo, se pravi, itak vam govorite tudi o predigri, da mora to trajati. Ne, čak, kva? Te knjigi not piše nasprotno, kar je splošno znano, da čim manj predigre. 9 plitkih sunkov, a veš mi tipi mislimo, da moramo to fucking do konca, pa fucking... Ne, to piše not, zvrkanse. Ja, pa si ti probal to. Vaku sem in deluje. Jaz sem imel dobre rezultate. Ti sem imel dobre rezultate. Se pravi, 9 plitkih... Koliko možno A stilih iz maše pršil, kaj? Kaj seksaš, morajo biti otroc? Bi predlagal gledalkam in gledalcem, da to preizkusijo. Ne, probajo, nujno. In v komentarju napišejo, ali to drži ali ne drži. Ja, razen če ste 14, pol tega ne probat še. Zdaj je lepo narisan, kako v bistvu ne bi energija potovala, sploh, ko se naučiš enkrat jo vlečt ven iz tone. Jaz mislim, da mi je uspel potegant hladno energijo. Cel krok, vročo energijo, se pravi, to je pa vzburjena energija, hladna energija je ono, kar sam zjutraj delaš, pa nisi vzburjen, vroča energija je to, tisto mi pa še ni ratel. Težko je, zatega, ker smo navajeni špricat, ne, to moraš pa potegati in to nisem se še toliko zares se ukvarjal s tem. Evo, to je tist, pač moraš ga, ko čutiš, da boš ejakuliral, ga moraš van vrv, 2,5 cm od vhoda na nožnico, kjer je že točka G, kjer je tudi največ uživčen to. Kaj začutiš, da ti bo prišlo, potegneš ven, začneš to energijo vleči vase, z dihanjem. Tako si predstavljaš, kada dih poriniš dol po trebuhu, da s tem kao našopaš to energijo v njo in bo ne začel... Ja, ti bi se... Narediš... In bo pa se ne začnejo narežati, kaj to, kaj je s tamo? Ja, če se začne režati... Ej, what, kva, zakaj to delaš? Če se začne režati, pol ni delovali. Jaz sem bila že čist bliz. Ja, what the fuck? Zakaj si to naredil? Ja, zakaj si to naredil? Čakaj, pa. To je naš sleherniški orgazem, to, kar pa knjiga obljubila, da ti lahko uspe. A, so pa te dolince, ki jih narediš, pa se dvigneš, pa dolince. A veš, se pravi, pri nas je bang in potem pač pade dol in to je to, in konc orgazma, ne? Pri tem orgazmu ne bi pa se to sam še... Moj vid. Praktični napotki za ohranjanje radostne in zdrave spolnosti. Ne ljubite se pod vplivom alkohola, čeprav je včasih je lušten. Ja, ampak jaz bi tako rekel. Da si mrtv. Ne, da si to. Ja. Ampak ne, če pa ena enota alkohola, ena enota. Ki je malce sprostila, urinirajte 20 minut pred spolnim odnosom. Kar je logičen. Ljubljenje v ekstremnih hrvenskih razmerah je lahko nezdravo. To je no shit. Zdaj, ne v ful brez, ne v ful vroče. Ja, ne zanašate se na umetne spolne pripomočke. Ja, ne se zanašati, kukar, nao te to zadovolili. Se tudi oni ni li tako kukar, da prodajajo dildo te kukar. Ne boste več hvatili moškega potem, mislim. Ne. Vaši sumki naj med ljubljenjem ne bojo preveč siloviti. To je, ampak to je pa, to je, kukar je to smešno, da mora biti to napisano. Za nekatere tipe to konkretno vola. Tisto pornič... Hans pa... Ja, ubijanje, razumeš, ni dobro. A veš, ker nekateri imajo probleme s prehitrimi izlivi, uno, tretje, ne, nisi nikoli se slišal, nobenega prijatelja nisi imel. Ne. Skratka, imajo in tudi mamo, ne. Tudi ti si ja, živim. Da, zdi, yes. Ja, lej, pogovarjal sem se ne. S bebami. No in... Ok, radi dva, da pa ga tudi to. No in po tej knjigi pač s temi vajami to ne bi se naučil, oziroma preprečil te stvari. Kaj pa čist navaden klasičen mrtvi golobi, mrtvi golobi, mrtvi golobi? Jaz mislim, da to deluje. Mrtvi golobi ti bojo samo pomagali, da v bistvu zadržiš energijo. To ti pa nauči preusmeriti energijo. Aha, tam jo pa sam blokiraš. Ne, blokiraš tukaj, pa je energija, pa je tukaj. Ja, pa je tukaj, pa je tle gor. Pa je tle gor, si v možganu. Tukaj nekrat ima več raka. Eno stvar, če bi izpostavil. Je tisti 9 sunkov plitkih, pa to. 9 plitvih, en globok. En, dva, tri, štiri, pet. Ja, se ne rabeš štet. Ne, predvsem, ne smeš štet na glas. Tako, tako. Ja. Ja, kad dihaš, ne smeti malo, ne smeti uvid, kad dihaš. Kako da rekao? Čak, fuck! Gojde pa da mi ima jednu sinu! 1, 2, 3, ne! Ampak ta del je za seks, je kar bil uporabeno. Kje lahko zvemo več o tep? Imaš Instagram profil? Ja, če hočete prijeti na kakšno mojo predstavo, nažalost še ne govorim o tej knjigi. Ne še, a to bo naslednja predstava. www.vidvalic.si pa na mojem Facebooku, če hočete prijeti na kakšno predstavo. Če ste pa še otrok, pa radi sam gledate moje bedarije, pa pač šerite tole, ta video, pa lajkite, pa se imejte fajn, uživite življenje. Odhod in srečni ste. Boste. Yeah. Ja, če šerate, pa imate fajn, boste srečni. Yes. Simpel je. Share. Zdaj grem pa jaz share pokazati, kaj sem se naučil iz te knjige. Ja, zdaj pa sem še to, tukile se lahko naročite na ta kanal. Tukile, če tukaj kliknete, gledate druge stvari, ali pa tukaj pa tudi ene druge stvari. Klikajte. In...
In klikite. In klikite. Si kar, Naštudiral. Naštudiral tole, kako pozoveš. Hvala, da si prišel. Hvala tebi, ker si me povabil tudi za nekaj tako bizarnega.